Jaz sem Borut Pahor in se zabavam, ko delam. Delam rad tisto, kar delam. Delam pa različne stvari. Kaj me žene? Žene me ta želja potem, da nekaj ustvarjam, da delam nekaj novega, da delam nekaj zabavnega. Jaz mislim, da se treba trenutke, ko obžalujemo, zapomniti. Kje smo se zalotili? Zakaj smo v enem trenutku nas je prevzelo obžalovanje? Prej stari. Koliko si star? 16. Čakaj, kaj bi ti rad vse vedel, kaj bo? Ne, ni nujno, da že veš, in tudi ni drame, če še ne veš, si pa odgovoren, da to iščeš. Lepo pozdravljeni. Mislim, da ne potrebujete prav veliko opisa, no? Poznajo vas vsi, mladi, stari in vsi vmes. Ampak kako bi se vi predstavili, če pride do vas nek pob, 6-letni otrok, vpraša, stric, kaj pa ti delaš? Jaz sem Borut Pahor in se zabavam, ko delam. Delam rad tisto, kar delam. Delam pa različne stvari. Kako pa izgleda dan bivšega predsednika države? No, jaz sem zaključil kariero konec decembra 2022. Potem sem bil 1 leto v tako imenovani tranziciji v pisarni bivšega predsednika. Po 1 letu pa popolnoma izključil nekako ta del moje zgodovine, 32 let politične kariere, prestopil v zasebni sektor in nekako, tako kot je v moji navadi, absolutno osredotočil vsa razmišljanja na sedanjost in prihodnost. Vedno je bilo z mano tako, da se nisem ukvarjal z 2 ali 3 stvarmi, da nisem imel 2 ali 3 sanj, ampak eno stvar, ene sanje, eno stremljenje. Tako je tudi zdaj v mojem poslu. Seveda, to ne pomeni, da se ukvarjam samo z eno stvarjo, ampak da se ukvarjam z enim portfeljem aktivnosti, ki so sorodne, komplementarne, pomagajo finančno in vsebinsko ena drugi. Najprej tukaj core business, mednarodno svetovanje, mednarodno govorništvo. Potem je tukaj zdaj vse bolj pomembna z finančnega vidika tudi monetizacija družbenih omrežij. Z enega intelektualnega vidika je zame izzivalno mesto predstojnika kadra na Novi univerzi. In tako kot ti, tudi jaz za zabavo vodim podcast, ampak to je za zabavo. Čeprav imamo seveda pokrovitelja, Mastercard, in v tem smislu to na nek način plačano delo. Vse to, kar delam rad. Zdaj se nekako ob oglaševanju na družbenih medijih odločamo tudi za to, da bi imeli svojo produkcijsko enoto. Spravi, da bi mi producirali oglase, ne samo, da jaz nastopam v oglasih in jih oglašujem na mojih omrežjih. Kar pomeni, da moram razmišljati zdaj o eni ekipi in to bo spet mlada ekipa, tako kot je mlada ekipa, tako kot skoraj za vse. No in na koncu še vodim zavod, to je moj privatni inštitut, Prijatelji Zahodnega Balkana, kjer je pa treba veliko investirati za to, da lahko pripravljamo mednarodne konference, tudi odmevne, vsako leto 2-dnevne. To je to. To je, mislim, res velik nabor stvari. So komplementarne, se dopolnjujejo. Ampak so zelo vrhunske, bi lahko rekli. Mislim, niti mlada oseba v svojih 30 letih ne doseže nekakega takega nivoja, dosežkov oziroma pač aktivnosti. A to žene neka ambicija? Ali... Ja, jaz sem strašno vesel, da se je usoda odločila tako, da končam politično kariero, ko sem še aktiven. Jaz nisem tako kot moja 2 predhodnika, žal eden od 3, dr. Drnovšek je umrl takoj kmalu po zaključku mandata, ampak 2 druga sta šla v pokoj, ne? Prvi predsednik in dr. Tirk. Jaz ne, jaz sem še mlad, lahko delam in tudi mislim delati še vrsto let. Tudi ko bodo nastopila leta za upokojitev, se ne bom upokojil, želim to, kar delam zdaj, nadgraditi. Kaj me žene? Žene me ta želja potem, da nekaj ustvarjam, da delam nekaj novega, da delam nekaj zabavnega, pa hkrati tudi nekaj odgovornega. Želim svojim delodajalcem, kdorkoli že je, izpolniti pričakovanja. To je zame zelo pomembno. Da nekdo, ki me najame, dobi to, kar je želel. In še več. Tako da, veš, vse te aktivnosti se dopolnjujejo. Ko si govornik, recimo v Centralni Aziji ali recimo na Kitajskem, kjer v glavnem delam, ne samo tam, ampak tam v glavnem,
spoznaš ljudi, ki te najamejo za to, da si mednarodni svetovalec pri enem projektu ali za večletne pogodbe. Stvari se dopolnjujejo. Pri mednarodnih torej svetovalnih aktivnostih pa smo, tako rekoč bi rekel, po celem svetu, nismo samo v Centralni Aziji, smo tudi, zdaj se pogajamo z afriško celino. Tako da pri govorništvu je pač seveda užitek, rad delam. V bistvu je to neka taka elitna industrija, v kateri pač bivši predsedniki držav in bivši premijer pač ali govorijo o svojih izkušnjah ali pa imajo taka nekoliko bolj atraktivna predavanja, poljudna. To je lepo, tudi, če smem povedati, tudi nesorazmerno dobro plačano, ampak to ni poklic, ne moreš biti ti govornik, to so mogoče lahko 3 ali 4 na svetu danes, da so lahko samo govorniki in od tega zelo, zelo brezpogojno dobro živijo. Pa jaz tudi ne želim samo tako oveneti na govorništvo in smo se začeli ukvarjati potem poleg tega tudi za trženjem mojih spletnih vsebin. Se pravi, da malček več investiramo v Instagram, TikTok, recimo Facebook, X, ampak tudi nekaj več damo z oglasi. To, da se zdaj začenjamo ukvarjati s produkcijo oglasov, se mi zdi cool. Tukaj delamo tudi številne napake, zdrse, premikamo neke meje, ampak to je tisto, kar me veseli. Ne? No, univerza je univerza, poznaš, ne? In podcast tudi. Hotel sem vprašati, ampak imate neko odgovornost, čutite odgovornost do družbe, do delodajalca, do mladih? Absolutno. No, najprej in predvsem čutim odgovornost do sebe, da naredim vse tisto, kar moram, da drugi ne delajo namesto mene, ne? Da nisem v breme drugim. Ne? Potem je tukaj družina, ne? So tukaj prijatelji, moji sodelavci. Prav gotovo je razlika med tem, ali si ti javni funkcionar, kot recimo predsednik vlade ali predsednik države, ali si ti v zasebnem sektorju. Če si v zasebnem sektorju, skrbiš zase, za svoje zaposlene in seveda za delodajalca. Zdaj, ko si mi vprašal, ali imam neko odgovornost do mladih, ta odgovornost do mladih ni ista zdaj v tem položaju, kot je bila na položaju predsednika republike, me razumeš? To ni ista odgovornost. Tam si dejansko odgovoren, subjektivno, objektivno, ne? Za nek položaj mladih, starej. Tukaj nisi. Tudi nisi plačen za to. Vendar seveda se ukvarjam s tem, mi v zabavo, poskušam obdržati stik z vami in z vašo generacijo in se mi zdi, da mi precej dobro uspevate. Je TikTok v bistvu, ali pa Instagram, da rečem, nek način, da se približate mladim? No, jaz lahko tako empirično izpovem, da je bil že Instagram tak precej močen konektor, ampak ko smo pa skočili na TikTok, ne, in ko sem povabil 3 mulce, ena punca, ne, še ne 20-letne, ne študente, da mi pri tem pomagajo, smo vstopili čisto na novo ta svet. Ne. Zlasti ta dijaški, pa potem recimo faksa, ne, ta generacija od 14 do 23-24. Ne. To pač lahko vidim iz osebnih reakcij. Ne. Tako da, kot so pričakovali tudi oglaševalci, ne, ko gre za oglaševanje vsebin, ki so pomembne tudi za mlade ljudi, je neizogibno imeti tudi TikTok. Ne. In tako se tudi empirično izkazuje pri pregledu poslovnih rezultatov, ko oglašujemo take stvari. Ampak posledično si tudi zelo priljubljen pri mladih. No? Ne poznam enega predsednika oziroma politika, ki lahko hodi po mestu, pa vsi hočejo slikati. Praviloma je to precej prijetna stvar, ni moteče. Zadnjič je tukaj moj agent iz Pekinga, ki skrbi za govore na Kitajskem, Jeffrey, in sva se iz njegovega hotela poleti, junija, ko so bili še mladi v Ljubljani, v šolah, sva se sprehodila proti centru mesta in seveda so nas dostikrat oblegali, po mojenih 15krat do restauracije nazaj, in vedno so njega prosili, da bi fotkal, ker je bil pač z mano. In potem je rekel, never again, I will go out, never again with you. Tako da, to je lušeno, je zabavno, se tudi nasmejamo in tako naprej, kakšenkrat kaj bolj, kakšenkrat kaj manj. Je fajn, da vas najdejo ljudje kot neko inspiracijo, oziroma
Tudi recimo mladi politiki, če se tako izrazim, vas verjetno gledajo kot nek vzor. No, večinoma, kolikor se z njimi pogovarjam, jim je všeč moja komunikacija, ne nujno vedno, prav dostikrat se izkaže, da sploh ne nujno politična stališča, prav lahko, da imamo tudi različne, ampak vsem je pa nekako všeč ta malček drugačen, nekomforten način komuniciranja. Ne. Jaz tudi na predavanjih, ki jih imam, rečem, tudi mladi, ko me vprašajo, rečem, pri oglaševanju svojem, ne, bodi si, da gre za politiko, posel, imidž, ne, se vsi izgravujemo neki javen imidž. Ne, zlasti zdaj v času spletnih, orodij, je ta dragoceno orodje za uspeh v življenju. Ne. No, jaz pravim, morate biti prvič avtentični in drugič morate biti vztrajni. Mislim, da sta to dva, jaz ne bom rekel recepta, ki je to pretirano, ne, pa domišljavam, ampak dva nasveta bi rekel. No. Biti avtentičen, ker ti škoda je, če izkušaš igrati nekoga drugega. Igraj sebe, mislim, bod ti. Mogoče se bo posrečilo, mogoče se ne bo, mogoče bo všeč, ampak si ti. S tem nekako imaš možnost, da uspeš. In bodi vztrajen. Ker to, da boš postal enkrat ali dvakrat, ne boš obrnil sveta. Razen, če ne bo res nekaj divjega. Ne. Ampak tudi ne smeš takoj iti z divjo stvarjo, moraš počakati, da prije pravi čas za njo. In zdi se mi, da to mladi razumejo. Ta moj nasvet, ali pa dva, avtentičnost, vztrajnost, ga vzamejo v zakupno. Razumejo, da je recimo izgradnja svojega lastnega imidža je pomembna in je treba vanjo vlagati in to se ne da narediti čez noč. Ampak kaj je to neka te dve načeli, ki se izgubljata v družbi? No? Se ti zdi... Jaz opazujem seveda tudi druge, kako ravnajo, ampak vedno znova pridem do ugotovitve, ki je bila nekako tudi meni položena kot nasvet. Ne. Jaz se spomnim, da so se o tem pogovarjala z predsednikom Obamo. Ne. Mislim, da je bila po eni večeri formalni z voditelji vlad držav NATO v centralni in vzhodni Evropi, sva ostala sama na veleposlaništvu v Pragi in se pogovarjala o teh stvarih. On je bil namreč res začetnik nekaterih ko bi rekel, procesov izgradnje imidža preko Facebooka takrat in potem s časoma povsod. In on je pravzaprav takrat res zelo, tega nam nikoli pozabil. Ne. Medtem, ko je Luket opisal pismo mojemu sinu, tako je rekel, moja izkušnja je, da je biti avtentičen najbolj pomembno. Ljudje so lahko zadovoljni ali niso, ampak morajo vedeti, s kom imajo opravka. Ker če ljudje dvomijo, ali imajo opravka s pravim tipom, ali ni, ne, ali je fake, ali igra, potem s časom bodo šli. Ne bodo pa šli tudi, če se ne bodo strinjali s tabo, če bo vedeli, da si to ti. Teh besed se zelo spomnim. Ne. Drugi element je pa prišel s časom. Videl sem, da nič ne gre čez noč, ne treba biti vztrajen, pa iskati je treba tudi. Ne. Iskati tisto, kar te na nek način določa, pa kakšenkrat iti do meje in kakšenkrat tudi čez mejo. Veliko ljudi se malček boji iti čez mejo, ker se bojijo pač ali negativnih kritik, ali seveda, ampak ne moreš biti vedno v coni udobja. Tako da, ko se pogovarjam z mladimi o teh stvarih, se mi zdi, da jih zanima to moja izkušnja. Kakšenkrat se strinjajo z njo, kakšenkrat ne, ampak jih zanima. Kako pa si ti, ko si bil mlad, no, dajmo, mladi Borut, 17-18 let, na koncu gimnazije, kaj so bili razmisleki, kaj si hotel biti? Tam sem že malo prihajal v pameti, ker srednja šola je bila zame izgubljena, ne. Jaz sem žural in tako naprej. Študiral sem to, kar je bilo nujno, da sem pol tisto maturo sprav dobrim naredil. Ne. Ampak proti koncu gimnazije sem je že počasi začenjal biti malček bolj zrel. Sploh pa sem nekako osebnostno dozoru v času, ko sem služil vojsko. Tisti vmesni čas med gimnazijo in faksom je bil super zame. Ker tam sem dokončno spoznal, da je stari, če hočeš zdaj nekaj narediti, se moraš zresniti in se osredotočiti. Ne. To je bilo prvič v življenju, da mi je bilo kristalno jasno, kaj želim delati, in postalo mi je jasno, da želim študirati politiko, mednarodno politiko in da mogoče bom šel potem po poti diplomacije, ampak to sem pustil še odprto, tako kot mora biti vstop v politiko, ampak to je bilo takrat v tistih letih še zelo odprto.
In ko sem jaz prišel prvi dan na faks, sem bil že zelo zgodaj tam. Nekako neučakan sem prišel na faks. In res 4 leta oddelal, tako je bilo treba, in res odliko tudi zaključil in z nagradami študij. Vmes pa tudi, seveda, jaz prihajam iz take bolj siromašne družine, bilo treba delati. Ne? In sem delal tako v Italiji kot tukaj, različne stvari, bil sem vodič v Benetkah čez vikende, spomladi in jeseni. Poleti sem učil mlade ljudi plavati, pa potem postal tudi že vodja kempov. Dobro, za hec in zato, da smo imeli kakšno punco, smo šli še za manekene malo. Ampak to je bilo vse lušno. Fokus je bil na študiju. Ko sem končal študij, sem dobil možnost, da bi nadaljeval to v Ameriki. Zaradi mamine bolezni sem ostal tukaj, no in potem se je življenje odvilo naprej. Ampak zame pravzaprav v tem smislu zares faks predstavlja prelomnico, zato ker je bilo to prvič v življenju, da sem jaz natančno vedel, kaj hočem, da sem vedel, da sem za to sam najbolj odgovoren, da sem podredil vse temu cilju in to je potem me spremljalo celo življenje. Očitno pa ne, je bilo zato treba na nek način žrtvovati gimnazijo. Jaz sem prišel manj izobražen na faks kot moji kolegi, manj sem vedel o stvareh, manj jezikov sem znal, to je bilo treba vse hitro nadoknaditi, ampak lahko sem pa videl 2 obraza študija. Enega, kjer si nisi osredotočen na gimnaziji, kjer si potem povprečen, in en drug obraz, ko si osredotočen, ko si sfokusiran in ko dosežeš tisto, kar želiš. Ne? In to mi je dalo potem eno življenjsko lekcijo za kariero v življenju. No, mislim, da se lahko kar nekaj mladih z vami poistoveti, ker pač veliko jih še ni doživelo te prelomnice, da bi zdaj jim kliknili, da bi vedeli, kaj bi pač delali. Ja, jaz sem in tja prav pride skupina mlajših ljudi ali pa tako, bodi si da preko Luketa ali preko drugih, pa se malo pogovarjamo. To je zame kakor en pogovor z eno tako tesno skupino, kakšen je mindset zdaj in tako naprej. Ne. Zelo sem in tja vidim kakšne vznemirja, ker nima jasnih načrtov. Vrem stari, koliko si star? 16. Čakaj, kaj bi zdaj ti rad vse vedel, kaj bo? Ne, ni nujno, da že veš in tudi ni drame, če še ne veš, si pa odgovoren, da to iščeš. Skratka, ni problem v tem, da še nisi najdel, problem je, če ne iščeš. Išči tisto, kjer si talentiran, išči področje, kjer uživaš. Ker kakšenkrat gremo ljudje preveč površno mimo stvari, ki jih delamo, pa ne znamo ločiti med tistim, kar nam je všeč in tistim, kar nam ni. In to jaz rečem mladim ljudem, če še nimaš jasnega uvida v to, kaj bi rad počel, kako bi rad recimo študij nadaljeval, ta odločitev bo s časom prišla, vendar jo moraš iskati. Ne? Išči svoje talente, išči, kje se izpolniš. Kaj je tisto, recimo v tvojih hobijih, bodi si da je šport, umetnost, karkoli, da vidiš, kaj te navdihuje. Ker samo, če boste delali stvari, ki jih imate radi, jih boste delali dobro. Tudi, če vi znate delati stvari, pa jih ne delate radi, jih boste naredili povprečno. Če pa delate stvari, ki jih delate radi, jih boste naredili lahko odlično. In tam ste boljši od drugih. Če navežem to malo na vzgojo, ste tako tudi svojega sina Lukata vzgajali, zdaj uspešen diplomat v Bruslju. Zdaj, najprej, Luka je sam sebe naredil v veliki meri, ampak koliko je bilo tukaj te primarne vzgoje, je to čudovit proizvod Tanjine vzgoje. Jaz sem bil takrat osredotočen na politično kariero in dogovor s Tanjo je bil, ona skrbi za familijo in za Lukata. Jaz sem Lukata dobil nekako za svojega pajdaša v življenju, ko je bil v prvi letniku gimnazije. Od takrat naprej sem lahko tretji srajce, ampak prej pa je tako Tanja zanj, pa v pravem času, je nekako sva se midva poklopila in potem se ga pa še kakšno porednost naučil in potem je res zrasel enega takega zelo radovednega fanta, ki je se želel učiti, želel biti drugačen. Mislim, da je njega zelo oblikovalo to, da je šel študirati, da je šel magistrirati na Dunajsko akademijo, Dunajsko diplomatsko akademijo in to v času covida. In biti takrat, to mi je rekel takrat potem rektor Dunajske univerze, biti v času covida na Dunaju, biti tuj študent, zaprt skozi v tisti sobici. Študenti so razpadli na 2 skupini. Ena, ki je naredila fenomenalne rezultate in druga, ki je kompletno
propadla. Ne. In Luka je bil v tej prvi skupini, ne, kjer so res naredili maksimum iz sebe. Ne. Potem je bilo samo vprašanje časa, kdaj bo kot orel po letu. In res tudi zdaj uživa v svojem delu in zelo sem vesel, pomirjen, da je Tanji pa deloma tudi meni uspelo, da smo malo pomagali. Ampak to, kar je dosegel sam. Ampak, ko opisuješ, da je v bistvu ta naporna politična kariera kar zaznamovala, no, mislim, vsaj časovno, oziroma s stresom. Ja, gotovo. Je pa bila lepa, mislim, ko zdaj pogledam za nazaj, je bil to lep čas mojega življenja, seveda pa so bili vmes zelo grenki in težki trenutki, v tem ni dvoma, stresni, vseh sort je bilo. Bili so tudi najbolj čudoviti na tem svetu, ampak vsega je bilo. Ne. Zame je najbolj pomembno, zadnji sem imel to predavanje tukaj v Ljubljani, zame je najbolj pomembno, da zaključiš eno kariero, zlasti če se odločiš za preskok v drugo, ne, za nekim zadoščenjem. Da nisi neizpolnjen zaključil nekega dela in šel v naslednjega, ker potem boš vedno begal med tem, kar si pustil in tistim, kar si začel na novo. Jaz sem politično kariero končal. Bilo je lepo, ampak jaz tudi pozabim, da sem bil predsednik države. Resno. Pozabim, da sem bil, mi kaj še reče, predsednik, ok. Zdaj imam druge fokuse, imam druga matrica v glavi, druga vrsta dela je, druga vrsta odgovornosti. Ne. Tako da najbolj, recimo, sva prej definirala to razliko v tipu odgovornosti, ki jo imaš. Prej si jo imel za splošno javnost, za vse. Ti si delodajalec, so bili ljudje, državljani, davkoplačevalci. Zdaj pa ne. Zdaj pa tvoja odgovornost, kot sem rekel, zate, za družino in seveda najprej in predvsem za delodajalca. In jaz vsem delodajalcem dam vedeti, za vas bom naredil vse. Jaz hočem, da ste z mano srečni. In jaz sem zelo razočaran, če moj delodajalec ob koncu projekta ni srečen. Ne samo, da je zadovoljen, mora biti srečen. In to tako mi je všeč, da naredim tisto in še več. Da si izpolnjuje. No? Ja, me izpolnjuje, ja. Absolutno me, ja. Ne, pa sej, meni se zdi, no, da je to edini pravi način, da ne gledaš na preteklost, ampak pač greš naprej. Ja, izkušnje ostanejo, izkušnje ostanejo, neka spoznanja ostanejo, seveda. Tukaj v tej knjigi sem jih na hitro popisal, medtem ko sem z letali letel sem in tja. To mi je nekako mi je prav prišlo zdaj, pa zdaj nastajajo že nove izkušnje, ne? In tudi neka nova spoznanja. Tako da vprašanje, ki mi ga Tanja sem in tja reče skoraj kot očitek, ja, ti je res, da je treba toliko delati. Ja, zato, ker mi je všeč. Mislim, zdaj se bo slišal gledalcem zelo kulsko, recimo drug teden grem v Peking, ne? Za 3 dni imam pač nastop na eni gala večerji, za inspirativni govor, imam inspirativni govor. Zdaj, seveda, pripraviti govor je odgovorna stvar, jaz sem zdaj že toliko na Kitajskem, da tudi malček njihovo kulturo, diskusije, govora, poslušanja, vsega tega poznam, sem se nekako uživel v to. Ampak vseeno se treba pripraviti, neko odgovornost imaš do delodajalca, da boš dobro oddelal to. Ne? Moja agent je londonska agencija zagovornika, ona mi je uredila ta posel. Ampak je treba tja potovati, se treba vrniti, tam moraš biti popolnoma brezhiben, ne? Zdrav, odličen, najboljši, ker zato te tudi plačajo in te plačajo dobro. Ko se bom vrnil nazaj, je že takoj treba pripravljati en velik posel, kot rečeno prej pripravljeno pogodbo za delo z naročnikom iz Afrike. To bo vzelo zelo veliko časa, vmes pa je cela vrsta stvari, ki tečejo in to zjutraj in popoldan. Ne? Zjutraj imam asistenta, popoldan delam sam. Ne? Mi je to dovolj, da zaenkrat. Mogoče pa bo treba še koga vzeti v službo, da poleg tistih, ki že delajo zame, da bodo delali in mi pomagali. Ne? Ampak ne mislim, da bi zdaj reduciral obveznosti za to, da bi bil bolj frej. Jaz na dan potrebujem uro ali pa uro in pol športa, druge stvari ne potrebujem. Uživate v delu? Absolutno uživam v delu. Absolutno uživam v delu. Potrebujem uro in pol športa, rad grem na kakšno večerjo za prijatelji ali pa tako. Da bi hodil na take tipske žurke, to ne. Se pa znam tudi zabavati in če je kakšen večer tak, se zabavamo in živim lepo, ne morem se pritoževati. Kaj pa šport, a to je bolj mentalna sprostitev, fizična? Ne. Jaz športam skoraj že celo življenje, tudi zdaj.
Ali tečem, ko je tako lep dan, ali kolesarim, kolesarstvo mi je najbolj všeč. Ampak to je omejeno tam od maja do oktobra. Nimam rad, če mi je hladno na biciklu, čeprav imam to zimsko opremo. Potem pa fitness. Fitness je pravzaprav vedno rešitev. Si na toplem in imaš vaje za moč, kar je za tipa mojih lep zelo pomembno, da tudi malo mišično strukturo držiš po koncu, ker če ne laufati s časoma ne moreš več. Tudi če imaš, jaz nimam nobenih težav s kolki ali pa koleni ali pa gležnji, kljub temu, da tečem začelo življenje, dolge teke. Ampak tudi zato, ker sem vedno skrbel za mišično maso, ki drži potem celo kostno ogrodje po koncu. Ja, skrb za telo je isto pomembna kot za bi lahko rekel. Ja, vse, kakšenkrat tudi zanemarjamo, da se ga napiješ, ali pa tako, zdaj ne kadim več, tudi kadil sem, ogromno sem kadil. In užival v tem, pa tudi pol mi je šlo na živce, da sem kadil, zato, ker sem bil nervozen. Potem sem pustil cigarete. Leta 2010 sem pol pustil tudi alkohol, nisem do nedavnega pil nič, nobene razvade te vrste. Sem bil sjajni fizični kondiciji. Zdaj pa se mi zdi, tudi rečem, če imamo eno večerjo dobro in smo v dobri družbi, zakaj pa ne bi spil kozarec vina ali pa dva. Mislim. Je treba tudi uživati v življenju. Pa ja, mislim, zdaj se mi zdi, da si to lahko dovolim. Na koncu koncev, se nisem profesionalni atlet, da moram zmagati na maratonu. Tako da, ampak skrbim, seveda skrbim za čeprav vsako leto greste na maraton. Grem na te maratone, pol maratone, ali doma, ali v tujini, Split, Berlin, Ljubljana ali pa Radenci, to mi tekne. Ja. Že nekaj let nisem šel zdaj na Istrski, ne moram drugo leto to narediti. Ampak ja, uživam v tem. Ja. Če se vrneva nazaj na politiko, kaj bi priporočil nekom mlademu fantu, ki se hoče podati pač v to smer, da ima vizijo, da bom enkrat predsednik države? Zdaj, najprej mora to vizijo imeti on. Ne morem mu je svetovati, da ima to vizijo. To je zelo pomembno. Najprej mora sam vedeti, kaj želi. Potem sem mu sposoben kaj pomagati. Najprej, kot sva prej rekla, mora odkriti tiste talente in sposobnosti, ker ne gre vedno samo za talente, gre tudi za sposobnosti, skills, za te vrste, kako se temu reče, spretnosti, lahko socialne ali mentalne, kakršnekoli, ki si jih sposoben razvijati zato, da bi to vizijo, ta cilj dosegel. Potem pa bi rekel, glej, najprej in predvsem je važno, da imaš cilj, ampak zdaj pa, da bi ga dosegel, ne prehitevaj časa. Pusti, da zoriš, da si v vsakem trenutku najboljši. Ne bodi povsem komforten. Kakšenkrat moraš izstopiti tudi z cone udobja in iti do meje tega ali onega početja, da ugotoviš prvič, kje so meje in kaj je na oni strani. Drugič, ne misliti, da si popoln, če ne delaš napak. To, da ne delaš napak, skoraj gotovo pomeni, da ne delaš nič neobičajnega, delaš vse by the book, tam ne moreš narediti nič nadpovprečnega, seveda pa tudi ne nobene napake. Se pravi, napake so dragocene, tukaj se kaj naučiš, vidiš, kaj storiti drugače. Treba je trdo delati. Jaz mislim, da mladi podcenjujejo to dostikrat, ko se z njimi pogovarjajo. Mislijo, da če imajo genialno idejo, pa da imajo znanje, da imajo že vse. Dostikrat do rezultata pripelje pol trdo delo na tej ideji. Veliko odrekanja, predvsem pa, in to je zdaj bistveno, vztrajanje. Jaz vidim veliko mladih ljudi, ki imajo genialno idejo, imajo znanje, se zaženejo v nekaj in potem dvakrat, trikrat imajo težave in kar mislijo, da pa ne bo uspelo. Ne, stari, moraš iti z jebeno glavo skozi, razumeš? Drugače ne gre. Lahko, da boš imel, ne vem, malo boš šel praska ali pa še tudi razbito malo, ampak brez tega ne bo šlo. So trenutki, ko moraš iti z glavo skozi. Tako da, ja, se mi zdi, da ta vztrajnost je tudi tukaj bistvena. Nasploh bi rekel, da je vztrajnost poleg fokusa, osredotočenosti, recimo geslo mojega življenja. Vztrajanje. Vse mi tudi danes naredimo kaj narobe ali pa neumno, ampak to smo naredili zato, ker iščemo neko pot, ki je morda še ni še hodil nihče drug in dokler bom jaz v to pot verjel, bom hodil po njej. In to mi daje tudi neko vitalnost v življenju. Ker, glej, če začne hoditi in delati vse samo tako, kot delajo drugi, to bi me pobral, po mojem. Mladi večinoma radi dobimo čim več v
čim krajšem času, no, neko iskanje teh bližnjic. Ja, saj vsi. Ne. Mislim, to je človeško. Ne. Mislim, da samo neinteligenten človek bi rad delal ogromno, zato da bi malo naredil. Ne. Yeah. Mislim, da to je jasno. Ampak zdaj gre za to, da tudi moramo ločiti velike stvari in male reči. Za kakšne malenkosti lahko razmišljamo tudi tako. Ampak ko razmišljamo o glavnih stvarih v našem življenju, veš, kot je študij ali pa poklic in tako, ne, družina ne nazadnje. Ne. Čeprav jaz nisem poklicen, da bi v družini govoril, ker nisem bil nedober oče, nevzoren torej partner. Ne. Ampak vse te velike stvari pa terjajo neko vztrajnost in fokus. No. A v smislu, v življenju, a vidite smisel sploh v obžalovanju? Mislim, če nekdo nekaj naredi, pa zakaj bi to obžaloval, če je že mimo? To je absolutno pomembno vprašanje. V moji knjigi, ki tle govorim v enem poglavju o obžalovanju in o zadoščenju. Oboje v življenju pride, upajmo, zadoščenje. To je zelo pomembno, to pomeni, da si se izpolnil in da čutiš to notranjo srečo, ker ti je to uspelo in te to pomirja, te dela spokojnega. Se lahko lotiš novih stvari. Ker obžalovanje ni to, da ti nekaj ne uspe, zato ker so bile okoliščine take, da ti ni uspelo. Obžalovanje je po moje povezano z tvojo ugotovitvijo, da nisi storil nečesa, kar bi lahko, pa nisi zato, ker nisi bil pogumen. Da si rečeš, stari, tukaj sem zajabil. To bi mogel narediti. Ne. In to bi lahko naredil. Pa nisem, ker sem bil neka reva ali pa pokveka ali karkoli že. To po moje je predmet, da sem povlekel neko razliko med obžalovanjem in zadoščenjem. Ne. Pri obžalovanju imaš ta občutek, da bi lahko nekaj naredil, pa nisi, in to zaradi sebe, ne zaradi drugih okoliščin. Me razumeš? To je velika razlika. Ti si lahko razočaran ali pa žalosten, pač se ti ni kakšna stvar išla in tako naprej, nesrečen. Ampak ti pa obžaluješ, če nisi storil nečesa, kar bi lahko, pa nisi zaradi tega, ker, razumeš, nisi bil pogumen. Ampak si nisi upal. Pa te je vleklo, ampak nisi zmogel, nisi hotel, nisi znal. To je po moje obžalovanje. V bistvu je neko orodje, da se mogoče naslednjič malo bolj potrudiš, si bolj pogumen. Jaz mislim, da se treba trenutke, ko obžalujemo, zapomniti. Kje smo se zalotili? Zakaj smo v enem trenutku nas je prevzelo obžalovanje? In se spomniti nazaj. Zakaj? Ne, imamo take občutke, kje smo naredili to usodno napačno presojo. Ne? In se to zapomniti. Da ne bomo drugič ponovili tega. Sej življenje ni sestavljeno iz istih preizkušenj, ampak iz sorodnih. Ampak tam, kjer so neke paralelne stvari, to je treba imeti v glavi, da ti lahko služijo, ko je prilika, da so uporabne. Da se učimo iz napak. Ja, svojih. Seveda se je fajn učiti na tujih napakah, ampak tudi iz moje izkušnje si človek več zapomni, če se na svojih napakah nauči. Jaz torej napak ne vidim zdaj kot tragedije. Ne, seveda mi je težko, če moje napake prizadanejo druge. Ne, seveda, ampak če imaš tak posel, se kakšenkrat tudi to zgodi. In seveda ne, ti ni vseeno in tako naprej. Ne, ampak najmanj, kar lahko narediš, je, da se naučiš nekaj, da take napake ne ponoviš. Ja, napaka je samo ena stopnička do uspeha. Ni fajn, ne? Ni fajn, ko se zgodi, ampak je treba z njim živeti. Ja. Ko se obrneš nazaj, boš pač videl, da si dosegel nekaj kljub vsem nekim zadržkom. Ja, absolutno. Jaz mislim, da se je treba tudi kakšenkrat v življenju kaj nagrajevati. Ne? Jaz se nikoli recimo nisem nagrajeval s kakšnimi materialnimi stvarmi. Sem živel, tisti, ki me poznajo, vedo, zelo asketsko. Ne. Kasneje v življenju seveda sem imel nekatere stvari, ki so me seveda osrečevale in zabavale. Zdaj ne bom šel v podrobnosti, ampak zdi se mi, da moramo popaziti tudi na to,
da sebe malo negujemo v tem smislu, da se nagradimo kakšenkrat. Recimo, jaz sem bil tako vzgojen in tak sem, ne. Jaz sem zelo bil jezen na svojo mamo, ki mi nikoli ni pohvalila. Sem rekel, mama, pa to sem dobro naredil, ne. Sve si dobro naredil. Ja, tvoja naloga je, da dobro narediš. In sem rekel, dobro, lahko bi tudi slabo. Je rekel, pa ne bo dobil kosila, ne. Mislim, za ne je bilo jasno, da moraš dobro narediti, ne. In ta zavest je pol pri meni seveda postala tudi moja lastna, ne. To, da dobro naredim, nič posebnega. Ni res, ko dobro nekaj delimo, se moramo malo nagraditi, se moramo podcrtati, ne. Razumeš? Tako da se ne moreš samo odrekati, ker potem postaneš sužen te odvisnosti od rezultatov. Ne. Tudi to se mi zdi, da ni dobro, da se boš potem izčrpal. Ne. Tako da zdaj sem nekako dozorel do te mere, da se tudi malo podcrtam in nagradim. V pravi meri, no. Seveda v pravi meri. Nekaj, kar me zabava, si privoščim nekaj, kar me zabava, si tudi kaj privoščim več, ker še kad sem bil zelo, zelo restriktiven pri porabi denarja in sem hotel biti nikoli odvisen od kreditov ali pa od tega luga, ne, vedno solventen, ne, in tako. Pa pravim, zdaj zdaj nisem, ampak zdaj si pač lahko privoščim tudi zato, ker so dohodki pač bistveno večji, kot so bili prej. Ampak tudi politika v bistvu ne omogoča neke prevelike mislim, da se, ampak zmožnosti. Politiki pač so plače take, kot so. V zasebnem sektorju, razlika med politiko in zasebnim sektorjem je tudi v tem, da v politiki lahko delaš slabo ali dobro, na koncu te bo čakala plača v javnem sektorju. V zasebnem sektorju je drugače. Tukaj več delaš in dobro, tudi bistveno več dobiš. Je meritokratsko, no. Se lahko tudi nagradiš. Seveda pa, če narediš slabo, tudi nič ne dobiš in izgubiš, ne. Ampak skratka se da tukaj potem dejansko tudi uživati v teh vrstah rezultatov. Ne. Pa je ta plača politikov v bistvu vezana na njihov doprinos? Ne, ni. Nikjer na svetu mislim, da... Dobro, so nekatere države, ki imajo tako urejeno, da posebne komisije izven politike ocenjujejo, kako bi rekel, težavnost, koristnost, vse vrste okoliščin, recimo predsednika vlade ali pa predsednika države in potem nekako rečejo, taka je višina njegove plače. Ne? V Nemčiji politiki ne odločajo sami o svojih plačah, ampak neka posebna komisija sestavljena iz cele vrste deležnikov. Ne? Ampak praviloma imaš pa tako, da plača je določena in ali si ti dober ali ne, ta plača ti je dana. Potem sankcionira politika potem, da se mu vzame mandat ali pa da zgubi mandat ali pa da ni več izvoljen. No, bolj sem mislil na to, da neka taka plača ne privabi mogoče boljšega kadra, no, da se boljši kader zadržuje v privatnem sektorju. Veš kaj, jaz sem že toliko neumnosti rekel in neumnih izjav dal o plačah, da ne bi zdaj tle tvegal še ene. Ne. Pač jaz sem javno večkrat povedal, da se mi plača v politiki ne zdi visoka. Pa nisem tip, ki ima rad denar, ne, mislim, to je evidentno iz mojega življenja, ampak zdaj se mi je, da tukaj ni tiste motivacije ali pa nagrade, ki si jo zasluži nekdo za tako stresno in odgovorno delo. Tako da tudi z tega vidika se mi zdi, da moraš vedeti, zakaj greš v politiko. Gotovo ne greš zaradi plače, gotovo ne greš zaradi ugodnosti, ki so tam, ker te to ne bo srečevalo, ker boš samo razočaran, ko boš videl, da tega, kar misliš, da je tam, kar javnost misli, da je tam, tega ni. Tega ni. Ja, to je v bistvu problem politike, to, da so vse čas v neki luči, mogoče večinoma nerealni, no, o politiki se vsaj govori na televiziji, doma, v gostilni. Ja, mislim, da se projecira na politični položaj neka vsemogočnost, ne? Neka izjemna popularnost ali pa javnost, torej prepoznavnost, nekaj, kar večina ljudi nima, pa bi si želela, mogoče tudi ta moment torej zaslužka, kljub temu, da se dostikrat pove, da to ni tako zelo velik, ljudje še vedno pravijo, ja, je zelo velik, pa mogoče tudi za tako večino je. Ampak, ko imaš ti pa možnost, da nisi v politiki, pa da si v zasebnem sektorju in vidiš, kaj se da tam narediti, ne, če si podjeten, če delaš. Ne. Če delaš 12 ur, če delaš 14 ur v zasebnem sektorju, se bo to bistveno bolj poznalo, kot če delaš 12-14 ur v javnem sektorju. To je poanta. In mene je pač vedno jezilo, dokler sem bil v politiki, da zlasti uradniki niso plačeni po tem, koliko naredijo, ampak so vsi plačeni bolj ali manj enako. In to je velika, velika klofuta tistim, ki se tudi zares trudijo in veliko delajo, ampak delajo za tiste, ki lenuharijo. Ja. Zato tudi popustijo, no, zakaj bi se trudili, če so isto plačeni. Da.
Vse to je v bistvu v Sloveniji. Je pa dosti težko pogosto, narediti sistem, ki nagrajuje javni sektor, to priznam. Jaz sem o tem razmišljal prvo leto, ko sem bil predsednik vlade in so potem za mojo ljubo ministrico za javno upravo smo potem odnehali, niso uspela najti formule. Niso uspela najti. Težko je. Kaj pa je vaš največji uspeh v življenju? To so vprašali Lukata, ko je bila predstavitev te knjige. In on je rekel, njegov največji uspeh je bil, da je obdržal družino. Zdaj, to je tak mal patetičen odgovor, ne? Ampak če ga da mulc, ki ima takrat je imel 24 let, ne? Je nekaj vredena. Ne? In to je do neke mere res. Ne? Možnosti, da bi se vse razletelo, je bilo zaradi mojega načina življenja zelo veliko. Jaz nisem poročen, nikoli nisem bil poročen. Stanjo so pa partnerja, ne živiva skupaj, nikoli nisva. In imava otroka, Lukata. Ne? In imava neko družinsko skupnost, ki je posebna, in jaz sem bil zelo ponosen na slovensko javnost, da je razumela to posebnost in jo tudi tolerirala. In dva sva super opravljala vse stvari, zlasti ko je bila Tanja prva dama, nobena stvar ni bila narejena, da ni bila narejena brezhibna, bila, kadar so mi jo rabo, ko smo jo rabili, protokolarno bila vedno tam, vedno urejena, vedno kot rečem brezhibna, ona odvetnica sicer. Ampak če me sprašuješ po zadoščenju v politiki, potem je to najprej povezano s tem, da sem bil kakšenkrat tako globoko dol in sem se potem dvignil nazaj gor. Ker ko sem jaz končal mandat predsednika vlade, so večinoma, pa tudi jaz sem in tja spreletela, mislili, da je konec vsega. Ker sem bil nepopularen, zgubil vse živo. In čez 1 leto sem postal predsednik države. Zato, ker sem rekel, mislim, da to lahko naredim dobro, mislim, da to delo predsednika države lahko res naredim zelo dobro, imam nekaj za misli. In ta avtentičnost v volilni kampanji, ki je bila res nekaj posebnega, ne? In ta, kako bi ti rekel, ta passion, ta želja, strast. Ta strast je bilo čutiti v kampanji. Nekako smo poskušali povedati, da seveda nisem popoln, ampak smo tudi nekaj naredili, smo tudi izkušeni, bomo nekaj dostavili. Ne? In mi je omogočilo, da sem zmagal. In ta tranzicija iz dna na vrh, ne, to imam za uspeh. Potem pa je tukaj tudi nekaj domačih in mednarodnih čist političnih dosežkov, ki se mi zdijo, da grejo v mojo legacy. Od sporazuma s Hrvaško, ki je omogočil, da zdaj živimo v miru in prijateljsko. Ne. Tudi če me ni tako še markirana, kot bi morala že biti, pa bo enkrat. Pa potem taka spravna dejanja, recimo z italijanskim predsednikom Mattarello ali pa z avstrijskim predsednikom. Skratka, ja, so stvari, na katere si ponosen, pa sprava, ne, znotraj naroda, maček malo umirjenosti glede strasti, ki so povezane z razlikami pri presoji tega, kaj se je zgodilo z nami v preteklosti. A je vaša knjiga, bi lahko rekla, nek dosežek? Oziroma... Knjiga je nastala, kot rečeno, kot nek odmev na moje pogovore z Lukatom. Ne. Poslušal sem, kaj ga zanima, pa tudi, kaj mi je povedal. Zelo se mi je zdelo zanimivo, kako je postavljal vprašanje, zato je tudi knjiga drugače napisana, kot je večina knjig, ki poskušajo biti neki nasveti in recepti. Ne. V bistvu sem zapisal najine pogovore, ampak na tak berljiv način, če si jo kaj prelistal, z nekaterimi mojimi izkušnjami in ilustracijami tega. Tako da, če bi šel danes v knjigarno, bi jo kupil, ne, ker se mi zdi, da je napisan na način, ker sem ga jaz iskal. Jaz sem ogromno tega prebiral, ker sem bil v tvojih letih, pa kasneje. Na gimnaziji še ne. Na gimnaziji sem jaz začel najprej in predvsem brati zgodovinske knjige. To me je pripeljalo potem po politiko. Pa kasneje pa takoj biografije. Ne. In sem ostal zvest temu žanru do danes. To je, kadar grem kam imam čas ali pa na letala, pa tako, ki res trajajo te poti dolgo. Poleg tega, da pogledam kakšen film, imam biografije sabo. Imate najljubši film? Boter. Prvi, drugi del? Prvi. Vsi trije so dobri. Boter se mi zdi, da je absoluten presežek v kinematografiji, tako rekoč v vseh ozirih. Kaj pa, če bi zdaj
lahko povedali eno stvar vsem mladim, pa da bi se to res prijeli, kaj bi jim zapečatili v glavo? Imate vso pravico, da segate po zvezdah, izogibajte se pa temu, da bi to dosegli na ramenih drugih. No, hvala, da ste bili z nami. Res prijeten pogovor. Okay. Thanks. Hvala. Hvala.